Bodi, tako da si živi svoje življenje za res. Kaj tebi pomeni čarobnost? Kaj tebi pomeni čudovit dan? Zdaj si pa to ustvarja. Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako, kaj danes? Zares sledite svojemu srcu, pogledajte, kako čudovita narava je okoli mene tukaj. Sledite svojemu sjaju, delate to, kar res ljubite. Tu ste zato, da bi cveteli, to je vaše življenje. Vi bi morali uživati v njem, vi bi morali ljubiti svoje življenje. Zato si ga danes ustvarjate takega. Zares živiš svoje življenje ali samo živiš polnosti in pristnosti. Danes še bolj ustvarjaj čarobnost v svojem življenju, še bolj ustvarja pristnost, še bolj izražaj to lepoto srca, si povezana s svojim srcem, si povezan s svojim srcem, za tvoje življenje gre, ti si ga ustvari čarobnega, to je zdaj tvoj čas v pristnosti in polnosti, bodi tako, da si živi svoje življenje zares, napolno, kaj tebi pomeni čarobnost, kaj tebi pomeni čudovit dan, zdaj si pa to ustvarja. Tako, moja draga, moj dragi, lep čudoviti izjemen dan, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, zares, delaj še več tega, kaj te res veseli. Čudovita si že zdaj, čudovit si že zdaj, lep čudovit dan, sledi srcu, adijo, čau.